Gotovo bi lahko to zadevo tako ocenjevali kot ena vsiljena turbulenca, ki jo pač opozicija vsiljuje in dejansko na ta način kvari ugled Slovenije ravno v času, ko Slovenija predseduje. Zakaj tako sklepam? Če opozicija govori, da recimo, da je naš predlog zakona o subvencioniranju dijaške prehrane nekaj predvolilnega, neka floskula predvolilna, ki pa veste, da to ni, potem so te zadeve, to se pravi interpelacija zoper ministra Mateja, tudi to nagajanje ministru Ruplu oziroma slovenski vladi, da nekako pridejo dokumenti, ki so interne oziroma zaupne narave, da pridejo ven, da bi lahko to bilo neko ozadje, neka konstrukcija, ki jo plete opozicija. Pa vendarle v to sliko, v ta okvir ne moramo recimo uvrstiti računskega sodišča. To je pa res. Jaz spoštujem odločbo računskega sodišča, takšno je mnenje tudi v naši poslanski skupini. Smo zaenkrat, kar zadeva komentarjev delovanja ministra Podobnika, tu nekoliko zadržani. Gre namreč za poročilo računskega sodišča, ki se nanaša na obdobje 2002 do 2005. Potrebno in tudi mi bomo zahtevali, da se nam podrobneje predstavijo zadeve, ali je res to, da je računsko sodišče opozarjalo ministrstvo za okolje in prostor, da mora določene zadeve popraviti in če je res to, da so se te zadeve potem še poslabševale v letu 2005, potem gotovo nosi tu minister Podobnik odgovornost. Vkolikor pa temu ni tako, pa je potrebno zadeve objektivno proučiti in gotovo bo to isto in še bolj temeljito naredil predsednik vlade, ki pa je v tej zadevi seveda še najbolj odgovoren, če je njegova ministerska ekipa pošteno in korektno in v skladu z zakonodajo dela. In bo potem gotovo na osnovi podrobnejše analize potegnil tudi poteze. Morda malce nehvaležno vprašanje, ampak recimo, če bo se ugotovila oziroma potrdila tudi na vladni ravni odgovornost gospoda ministra Podobnika, izključujete možnost, da bo moral odstopiti ali pa da bo odstavljen? Ne izključujem te možnosti. Če se bo to potrdilo, da je njegova osebna odgovornost in da je kršil tu slovensko zakonodajo, potem, torej, če se bo to dokazalo, sem prepričan, da bo minister Podobnik tudi sam odstopil. Aha, torej ne, da bi bil odstavljen, ker nas zanimajo tukaj recimo pol odnosi naprej, ne, SLS napram ostalim koalicijskim strankam, ne, oziroma vladi. Seveda se tu zadeve znajo potem zelo komplicirati, ravno zaradi tega, ker ima zadnjih nekaj tednih, odkar ima SLS novega predsednika, ima nekoliko drugačna stališča, kot smo se jih v začetku zastavili in zapisali v koalicijsko pogodbo. In to bi seveda bila spet ena dodatna turbulenca v koalicijskih odnosih.